Pri mreži Matija ste bil proglašen za najboljšega prostoferja. Kaj vam to pomeni? To mi samo potrjuje, da to delo, ki ga upravljam prostovoljno, je nagrajeno iz strani vseh teh, ki sem jih prevažal. Saj so oni tisti, ki morajo povedati, a je delo upravljeno v redu ali ne. Kako postati tako dober prostofer? Dober prostofer postaneš, ljudi poslušaš, narediš jim uslugo, se pogovarjaš z njimi, jih vprašaš še posebej za druge želje, ne samo to, da jih samo prevažaš na njihove najnujnejše zadeve. Glede na to, da so to res starejši od mene, se je treba prilagoditi. In kako izgleda to delo, to prostovoljno delo? Opišete kakšen dogodek? Recimo, sprejmem klic na mreži Matija, imajo klicni center. Na klicnem centru podajo številke nas prostoferjev in ko me zainteresiran pokliče, se jaz odzovem in se dogovoriva, kje se dobiva, kdaj se dobiva, kam gremo, na ta način. Kam vozite te starejše ljudi? Jaz sem Ljubljančan in večina teh starejših ljudi vozim v zdravstvene domove, v ambulante, potem po nakupih, teh gospodinjskih nakupih. V glavnem je v Ljubljani so ti prevozi. Verjetno so te dogodki kar prijetni. Ja, lahko rečem, glede na to, da sem že mlajšik sem rad starejše poslušal, ne? Ampak jih še zmeraj rad poslušam, zato ker tukaj marsikaj novega zvem, ki še zmeraj nisem vedel. Danes se boste tukaj iz Vranskega odpeljal z novim avtomobilom, ki ga je dalo na uporabo podjetje Avto Triglav iz Ljubljane. Ja, danes se bom s tem avtomobilom. Ta avto sem dobil za cel teden. Mislim, moram še enkrat reči, da je to moja velika moralna spodbuda iz strani mreže Matija in Avto Triglava. Je pa tudi to, da je to testen avto, ki se polni s plinom, da je to nekaj posebenega tudi zame. Ga bi malo pokazali? Gospod Rajko, srečno vožnjo, Hvala. uživajte. Hvala še In pridite enkrat. nazaj. Brez skrbi, to pa vedno. Hvala lepa.